Hej, dečki in dečkice, danes sem z vami z novim špilom in sicer se imenuje Black Ops, Black Ops, Cops, Cops, Ops 4 in kot vemo, Call of Duty zmeraj premika meje, več igralstva, zato so upeljali nekaj čist novega in sicer se imenuje Battle Royale, to je nekaj čist novega. Kot vidimo, Black Ops 4 se dogaja v prihodnosti, ko smo ljudje muterali in smo postali neka mešanica človeka in leteče veverica. Oh, fak, se upravičujem gledalcem, očitno sem zloadil napačen špil in sem pristal v Minecraftu, tako da ja, to je zdaj video o Minecraftu. Ok, čakaj, moram najprej nabrati les. Oh, fak, grafika postaja boljša. Ah, shit, zdaj moram ta beden Call of Duty igrati. Nice. O, hudo. To, revolver. Moja najljubša revolverska pištola. Slišim pokanje nekje. Tako da upam, da... Evo, kača. Piton. Ja, Black Ops 4 ima tudi PvE elemente, kot je očitno lov na kače. Ampak noče umreti, tako da vsi vemo, da se kača ubije strelom direkt v glavo. Tako da evo ti, in your face, kača. Zakon, o, končno. Sem našel en avto in zdaj konc zajebancije, ker vsi vemo, ko jaz enkrat najdem avto, je easy win in ne moreš ga vaziti. In kolesa ima v betonu, tako da, ja, očitno sem to lisico, Call of Duty, fuck, planot, streljam, fuck, totalno panično, fuck off, še eno. Ok, dečki, čest je za taktiko, bodeča živica. Bam, ni šans zdaj, da do tlele pride in takole sem si taktično zavaroval hrbet, ne vem, kaj so ti ostanki, poberemo lepo streljivo, poberemo puško, ne, oh fuck, daleč sem. In zdaj taktično, samo taktično. Hej, dečki, evo, zdaj vam bom pokazal, garažo in sicer garažo kripto milijonarja, ker samo taki ljudje bi si pač nabavili takšen avto. Tako da ja, špil kar realističen. Oh fuck, končno, buggy štirikolesnik. Zdaj pa samo padalo. Zdaj pa samo padalo, evo. Ta prv, ki ga vidim, je pač praktično konj z njim, ne. In ga bom, to ga bom povazal, da ga bo zmenilo iz igre. Evo, zdaj, to bo počelo, to bo zdaj počelo. €60 za to fiziko, evo, to je kuk GTA 5. Če pač ne bi nač delalo isti GTA. Zdaj to, bom jaz končal ta spot. Ok, zdaj pa resno, amaterske ure, vedete, €60 in ne znajo kroga narediti. Ne znajo kroga narediti. Kaj je to leto 1994, ko še niso poznali krogo sploh? Come on, Activision, zresnite se. Ok, zdaj gre pa zares, kot vidite, med zadnjimi 10 igralci in sem se zdaj dobesedno skrival v tem vagonu, tako zadnje 4 ure. In zdaj moram pokriti vse kote in mogoče. Samo mogoče pridemo do zmage. Tako da, tam je en. Tam je en. Zdaj res previdno. Zdaj Švic dobesedno teče v potoki. Prav sedim v mlaki Švica. Tako da, tlale sem si zdaj taktično zakril hrbet. In zdaj se v bistvu v početnem položaju, ker znamo samo največji profiči, tiho tapim do tarče. In zdaj me opazila. In zdaj ga moram sem še šutent. In ja, to je bullshit od špila. To je bullshit od špila. Če še ne veste, jaz sem Jedi Master. Lejte to. The Force is with you. To je edini Battle Royale špil, ki uporablja silo. Luka, jaz sem tvoj vater. Moral bi bolj potem. Luka, prid, pet nazaj! Prvo pravilo kluba golih pesti je, da ne govorimo o klubu. Evo,
z levico, z desnico, kroše, gor, dol, itak bom crpil. Ubil sem enega. Ubil sem. En kill imam, lej. Lej gor desno. En kill. Wow, čisto sem nepripravljen za ta dogodek zdaj bil. Najprej bi se zahvalil svojim staršem, ker so vedno vrjeli vame, pa seveda tudi Bogu, ki mi dal to veliko darilo in moje velike reflekse, da sem zmogel do cilja. Mladim pa sporočam, tudi vi lahko s trdnim delom prijete do svojega čisto prvega kila, samo ne obupat, karkoli vam rečejo, ne obupat. Spet sem crkno. Ok, veš kaj? Dost tega sranja. Hočete videti pravi Call of Duty? Evo, mojstrovina, obenega šprintanja. To je zakon, eksplozije, to je napeto, to je Call of Duty 2, ocena 5 od 5, res carski RPG.